gostujočih košarkarjev. Dobra kombinacija tam, Marko ta Pinkni, Pinkni je zadev, tak nad njim osebna napaka, tako da bo Pinkni sedaj imel na voljo še dodaten prosti met. Ki dve ter priložno za prvo vodstvo Union Olimpije in to se je tudi zgodilo. Tri Vlada Ilijevskega, gledamo tale napad. Zadev je Pinkni, ki je tam potem še nekaj lepega pod narekovaji seveda povedal Gilnumu. Če v Markota Pinkni, Markota podaja dobra proti Pinkniju, lep zaključek Američana, 208 cm ima ta košarkar. Še začetek te tretje četrtine, Pinkni po dobri novi, dobri podaji Markote. Tule pa še enkrat tale zadnja akcija. Kalates. Pinkni za tri, zadeva Pinkni trojko. Kajti tudi gledalce, tudi njihovo podporo navijanje bodo Ljubljančani potrebovali v zadnjih minutah. Odlično Pinkni! Kajti tudi gledalce, tudi njihovo podporo navijanje bodo Ljubljančani potrebovali v zadnjih minutah. Odlično Pinkni! Tam proti Batistu. Pinkni, ali lahko Pinkni zadene prvo trojko, tako je, trojka Pinknija, priti do četrte zmage, to da še enkrat bom ponovil, to ni nič strašnega, nič takega, trojka še Pinknija. Spodbujajo domače košarkarje, začutili so, da seveda leti potrebujejo podporo, ponovno dobra kombinacija pod obroč Armanija, ki jo je zaključil Pinkni. Tule še enkrat, takole ga je našel Gregori, potem pa lepo z levo roko na drugi obroč, kot pravimo Pinkni. Ponovno Gregori in Savanovič, Pinkni, drugič za tri Pinkni, tokrat natančen, prva trojka Uniona Olimpije in dajajo Ljubljančani samo še za točko po tej trojki, ki jo sedaj vidite na vaših zasloni. Čutijo tudi domači košarkarji, vem, da si zelo, zelo želijo zmage, upam, da bodo v nadaljevanju bolj sproščeni, tako kot je očitno sproščen Pinkni, ki je zadel novo trojko, to če bi sedaj zadeli, potem se lahko povsem približamo, s trojko bi celo izenačili izid. Pinkni bo tole, ja, zadel bo, dobro je. To je že kazalo, da ni povsem jasno, ali bo ali ne, je žoga le končala v obroču. Bil je tudi evropski klubski prvak, ko je leta 2003 s Barcelono osvojil ta naslov v Barceloni na finalnem turnirju. Nova dobra akcija, tule, ki jo je zaključil Pinkni z novim košem in Pinkni je sedaj pri desetih točkah. Čil je Ilijevski met za tri in sedaj je v napadu Valencia. Valencia lahko izenači, če bi zadeli trojko, bi ej, žoga je ukradena, žoga je naša! Ilijevski! Med najboljših 16 ekip v Euroligi, kamor se naši košarkarji niso uvrstili vse od leta 2004. Tule pa je Ožbolt naredil ogromen posel, ko je bil dovolj ustrajen, da mu je na koncu uspelo izbiti tole žogo iz rok španskega košarkarja, ki je potem prišla do Pinknija. In Markota Holden pa je prišel do meta za tri, zgrešil je, dobro je tam skočil Pinkni. Markota, Pinkni in zadev je Pinkni. Odlično odigramo, dober prenos žoge z desne na levo stran. Hitra podaja pod koš do Pinknija, tule poglejte z eno roko Markote. Pinkni pa se odlično znajde v takih situacijah. Šved, ki je bil celo drugi strelec v Moskvi na tisti tekmi, ki jo je Union Olimpija izgubila. Z desetimi točkami razlike, sjajno tam Pinkni, boril se je Jagodnik. Daj se počasi prebujajo tudi gledalci v Stožicah, potrebovali bodo Ljubljančani njihovo podporo. Jagodnik proti Pinkniju, Pinkni je tam lepo počakal, da sta ga preletela dva košarkarja CSKA in potem brez težav zadev. Ekipa pomeni ogromno, namreč ta zvezdica je samo pred ekipami, ki so si že zagotovile uvrstitev med najboljše 16. Nova sjajna akcija, tokrat je Pinkni bil v vlogi podajalca. Če 2 sekundi in 80 pa je potem ostalo do konca tekme. Diamantidis, grešil je! Konec je! Konec je! Konec je! Union Olimpija je prevagala tudi Panathinaikos! Bravo Union Olimpija! Union Olimpija vodi u skupini D!